Zdravo, moje ime je Berni Bezenšek. Navdušenje za študij mehatronike sem dobil že v bistvu v srednji šoli. Berni je ob vstopu na srednjo šolo za strojništvo, mehatroniko in medije zelo hitro opozoril nase. Poleg poklica me navdušuje vsa tehnika, drugače pa v prostem času se rad podružim z družino. Odgovornost, natančnost, zanesljivost, preciznost, spoštljivost so samo nekatere Bernijeve odlike. Prepričana sem, da bomo o njem, o njegovem delu, o njegovih uspehih še veliko slišali. V prihodnosti bi se rad našel nekje v industriji, našel pravo, tisto pravo smer mehatronike.